Pozdravljeni, moje ime je Lea Prstec, stara sem 20 let in prihajam s Ptuja. Obiskujem višjo strokovno šolo za gostinstvo in turizem v Mariboru, program Wellness. Ob šoli se prav tako ukvarjam z glasbo, saj pojem. Od Mi Srti zbora pričakujem nove izzive in predvsem dobro izkušnjo, ki bo mi doprinesla novih poznanstev in popotnico za nadaljno ustvarjanje svoje kariere.